Ali vas je že kakšen znan slovenski glasbenik povabil k sodelovanju? Ogromno krat, vse posod sem igral, po celi, glasbeniki so bili, kaj da zdaj rečem, slovenska estrada, kjer igramo kot band, igramo kot v backgroundu. Tomi Meglič. No? No, potem recimo Gregor Skočer. Ne, tam pa ne. To ne, ne niso vas povabili. Ne, ne, okay. ne. Igram Alfi Nipič mogoče in tako naprej, no. In okay. tako naprej, ja. Okay. Kaj pa Halid Bešlič? Ne. Ne, ste razmišljali o tem, ne, da mogoče... Ne, smo Hrvati slišali te zvonce in jih je navdušilo. Hrvati, bili Hrvati, ja, to ni isto, to ali... Vi ste pa je, Marjan, edini, ki ima prav certifikat. Tako, gospod Slavko Avsnik mi je dovolil, da ne njegov originalni posnetek, kot igram to na TV Slovenija, to sem tudi storil za Poljko in Valček in tudi danes bo to se zgodilo na Radio 1. Izvolite. Hvala lepa. Torej, Marjan vam bo zdaj predstavil najprej prvo pesem, potem pa še svojo... kot je rekel, poslastico od Avsenikov. Pa začnimo. Livestream na Radio 1 na Facebooku. Predstavljata. Za ograjo je talent!